tako če bi k njim malo, vse bolo pač ta fenor, da bi jih delili malo nazaj, jo bomo odmaknili, da bi jih bolj v delčo osvetlili in malo višji. To bi bilo sigurno boljše, ne? Sigurno, sigurno. Pa se bo pol pokazalo, kaj bo. Čisto tako da probamo, ne bomo očelopis, mm-hmm. pa se zmenili. Ja. Ampak doli, ne? Ja, vsaki črke same, brez da so me odzadi, ne? Pomagali, če so na kakšnem je razfraj nosilci, če so z kamna, ne? Ja, samo čez dan je... Ja, vem, čez dan je... Ima svoj nejo, neki kamen, kamen. Žarometi, kot jih treba skriti vnotri, z leve pa z desne, ne? Jaz ne ošišu, sam to smo si vdalič, ne? Ne, ne, če se te, recimo ta relijef, če ga osvetliš direktno ali pa tako, ne, ja. Ne bo nič videti, bo sam ena siva gmota, ne, vse razumel ste. Mora biti osvetljen se strani, da naredi, sliko. Tu zdaj snimam, ne. Pa sliko lahko vidiš? Tako? Sliko lahko vidiš, ne. Ampak, ker je črka pokončna, bi bil še večji efekt na reflektorem, ki bi bil lahko skrit v zemlji, ne. Sam ti bi pa mogel stavljati vetru? Ja, ne, 2 do 3 metre od toja levu in isto vdaja, ne? Maksimalno do robnika, ne? Da bi tako usvetljalo, ne? Reflektor v robniki, desno in da bi osvetil noter, ja. Z dve strani. Ja, tako. Tudi to sem študiral, ne? Zdaj, kot prava rasa, ne? In bi zrasla čest, ne? Da je tako tudi na vrh, ne? Od ledic, pa ni problem, če je trava, da je skrita, ne?